Clapping? Yeah. Qua. Se se na učila, vmes, ko sem gledal. Ja, noč pa gremo. Zdaj greš pica. NN volilni podcast Suzano Lovec. Pozdravljeni, dragi gledalci, drage gledalke, poslušalci, poslušalke. To je zadnji od volilnih podcastov na NN-a ob tokratnih parlamentarnih volitvah. Tale tokrat bo širši, prejšnji so bili mogoče oži, res bolj vezani na politično dogajanje. Ta zadnji pa bo zaokrožil to dogajanje in naše analize in gre širše. In zato imam danes tukaj prava sogovornika. Z nami je predstojnik katedre za ustavno pravo in pravnik, ki se veliko ukvarja s človekovimi pravicami in demokracijo, dr. Samo Bardutski. Zdravo. Zdravljeni. In nagrajevana pesnica, urednica in kolumnistka, piše za časopis Večer, do nedavnega je pisala tudi za oddajo Studio City kolumne, Anja Zag Golob, ki veliko premišlja družbo, kulturo in politiko. Pozdravljena. Zdravo. Samo da pojasnim, samo vas bom vikala, ker vas pač vedno vikam, Anjo bom tikala, ker poleg vseh teh referenc, ki jih ima in pomen za slovensko družbo, je med drugim tudi moja prijateljica, tako da bi bilo smešno, da se tukaj vika, zato, da bojo gledalci in poslušalci razumeli to razliko. Torej, smo slaba dva tedna po volitvah, stara vlada je še na položaju, sestavlja se bodoča koalicija. Rada bi se z vama pogovarjala o stanju v državi, o vajinem videnju Slovenije, kakšna je Slovenija in kakšna bi morala biti naša država, družba, človekove pravice in tako naprej. Torej smo po volitvah. Kaj so te volitve po vajinem mnenju prinesle in česa ne? In kje smo zdaj oziroma kaj je pripeljalo nas do sem? Torej nekakšna diagnoza stanja na kratko. Ja, hvala. Zdaj, te volitve so bile gotovo nekako kar unikatne, ali kako bi se temu rekli. Jaz dvomim, da je že kdaj prej slovenske volitve, parlamentarne volitve spremljalo toliko ljudi tudi v tujini. Malo je bilo to zaradi tega, ker so bile na isti dan kot drugi krog predsedniških volitev v Franciji, ampak tudi v bistvu reakcije, ki jih je bilo za zaznat naslednji dan so bile, da je pač nekako obeh izidih je prišlo do določenega olajšanja v Evropi, v tem smislu, da so ljudje tako trenutno vlado v Sloveniji, kot tudi Macronovo izzivalko, Marine Le Pen, videli kot neko nevarnost za Evropo. To se pravi, že tle je bil to mogoče trenutek, ko smo se zavedeli, to ima dejansko vpliv in posledice tudi preko naših meja, to, kaj se to. Mi smo pač ena od držav Evropske unije in ni vseeno, kdo v katerikoli državi Evropske unije vlada. Seveda tudi za nas notranje pa je pravzaprav, so bile to pomembne volitve, tudi tega mislim, da prej nismo nikoli v tej 30-letni zgodovini opazovali. Se pravi, že to, da je že nekaj časa pred volitvami nastala koalicija ustavnega loka, se pravi po vzoru držav, v katerih so se jasno stranke povezale v partnerstvo, zato da bi preprečile erozijo ali pa razpad demokracije, se pravi nekaj podobnega smo opazovali pri nas, nek moment ali pa občutek usodnosti je bil v zvezi s temi volitvami. No. Kaj so prinesle? Kaj so prinesle pa težje reč, verjetno. Mogoče še pridemo. Še pridemo do tja. Do vseh mogočih posledic. Anja, mogoče na kratko diagnoza stanja. Ja, jaz bi isto. To bi upozoril predvsem na volilno udeležbo, ker v tem se meni se zdi kaže vse to, kar je samo govoril zdaj. Jaz sem se dosti pogovarjal z ljudmi na podeželju, ker tudi prihajam od tam. Videlo se je, da so ljudje veliko bolj, vsaj, kakor jaz lahko rečem, po svojih izkušnjah iz preteklih let, ko so bile volitve, veliko bolj vznemirjeni, tudi pred volitvami že. To odštevanje v družbi, kdaj bojo volitve, ljudje so vedeli, tudi ljudje, ko se sicer ne zanimajo toliko za neko notranjo politiko ali pa ne spremljajo to, kar ali so vedeli, koliko dni je še do volitev, kaki so ti postopki in to. In tudi recimo sama sem, ker sem bila ta mesec, ko so bile volitve v tujini na rezidenci, sem sama v bistvu bolj odbliže spremljala prav to volitve iz tujine in te postopke, ko niso šli tako bi morali iti.
In sem goro, tudi zveč, sem bal stiku zveč ljudmi, ko so taki sto bili v tujini in so čakali te glasovnice vsak dan, a bo je prišli, a bo prišel volilno gradivo ali ne bo. To je bo izjemno, je bo pomembno, se mi zdi za ljudi, da bo je dobili te. Nikoli še nisem doživela, da bi ljudje od zuna recimo tek čakali, da bo imeli možnost voliti ali ne in kake bo je posledice, če ne. Tako da z tega vidika se mi zdi, da so bile v bistvu prelomne, no. Tako sem jih jaz doživela. To stane zdaj, pa ne zdi se mi spodobno, da bi, a veš, da bi v tem momentu dajali, analizirali stvari, preden se postaje na svoje mesto. To se mi zdi, da je ljudem treba pustiti, da se postajajo, pa da začnejo delati, da lahko pol mi vidimo, kje smo oziroma kje se nahajamo. Se mi zdi, da ta trenutek, veš, to, ta... Utaknila sem se v to, ta moment tega omembe plesanja, no. To se mi zdi tak malo prehitro, no. Tudi zastopim jaz, da so ljudje veseli, pa da bi radi praznovali, ali samo bi jaz to bolj vzela kot metaforo, kot pa kot nekaj dobesednega, tako da bi še malo počakala. Zdi se mi, da trenutno, da ta situacija, ko je vse odprto na nek način, ali čeprav ni, čeprav se je zelo jasno vidio ene stvari, da bi jo jaz vsej probala vzeti optimistično, no. Nisem jaz po naravi sicer nagnjena k temu, da bi strašno ne, da bi mislila, da bo z tega kaj dobrega, bi prej mislila, bi pa prej, ne rečem, košes, ja, bolj previdno bi to gledala, ampak v tem momentu bi si vseeno, bi vseeno postal tako okence priprto, da vendar le mogoče se lahko stvari obrnejo na boljš. Pred dvema dnevoma na dan svobode medijev je Slovenija zdrsnila med tako imenovane problematične države. Torej, na lestvici svobode medijev je Slovenija padla za rekordnih 18 mest. Me zanima, kaj to po vajnem mnenju pomeni za našo demokracijo, kako težko bo to popraviti in na kak način bi to sploh izboljšati? Ja, to je silno, silno težko se v bistvu zdaj nekako spopasti s tem izzivom. Oziroma, jaz bi celo kar rekel, to je eden glavnih izzivov zdaj pač politike v prihodnosti. Mi seveda vemo, da so tukaj zelo pereči problemi, kot je javno zdravstvo in stanovanje in tako naprej, in da bo to hitro padlo v ozadje, zato ker se malo ljudi na tako neki eksistenčni ravni sreča s tem in so posledice erozije svobode medijev otipljive in zaznavne šele na daljši čas, kaj vse to potem prinese za sabo in da v končni fazi je tudi javnega zdravstva in stanovanj manj čez 15 let, ko ni svobode medijev. Ampak zdaj nekako zrela politika bi se zelo hiter in zelo odločno lotila tega problema. Od recimo, seveda, kar je verjetno tukaj najpomembnejše je, da bo treba zelo jasno premisliti, kaj je z mediji, ki so javni, v javni lasti in tako naprej, jasno govorimo zlasti o RTV in STA, kako točno zdaj preurediti financiranje, institucionalno strukturo, da se bo v bistvu preprečilo tako močan vpliv politike, kot je trenutno. Ker trenutno je vpliv politike absolutno premočan. To se je pokazalo v zadnjem mesecu, to, da se zamenja programski svet in v naslednjem, nekaj dni zatem so že potem neke oddaje premaknjene, ukinjene in to zdaj že smrdi potem, da ima to političen kontekst. To, če to razlagaš ljudem, ne vem, iz drugih držav Evrope, so, mislim, sploh težko razumejo, o čem pravzaprav pripoveduješ. To je zelo težko nekako doumeti, da se to tako na hitro zgodi. In zdaj treba je po mojem iti od te točke nazaj, do kje zdaj se potem ustaviti in reči tako, tukaj je treba začeti pa delati spremembe, da se to ne bo ponovil. Dajmo se zavedati, ne, zakon tak, ki ga imamo, ki je vse to omogočil, imamo že koliko, 16 let ali nekaj podobnega. Zadnje čase so se, zdaj v zadnjih dneh so se pojavila, opozorila, se je pravzaprav vsem ustrezal do zdaj. Ne. Zato pa pač tudi ni kar tako samodejno zarazumeti, da vsaka vlada, ki nadomesti to vlado, bo ta zakon šla popravljati in sistem zvezati roke pri svojem lastnem morebitnem poseganju v javne medije. To se pravi, tle bo verjetno moral biti kar pritisk nekak javnosti. Jaz upam, da javnost je dosti angažirana, da se zaveda pomena tega, da bo katerokoli opcijo, pač, ki se bo zdaj vzpostavila,
In konec koncev ne vemo niti trenutno, kje bo resor za medije, na katerem ministrstvo je pristal, ker tudi tukaj se obetajo neke spremembe, niti ne vemo, kdo bo ta resor dobil, kaj šele, da bi vedeli v rokah, koga bo potem, bojo potem ta vprašanje, se pravi priprava novega zakona. In tukaj moramo zdaj zelo biti na zadnjih tačkah zdaj par mesecev in to zelo pozorno spremljati. Ja, tule, jaz bi se navezal bi se na to, kar je sam Gorba, to, kar si prej vprašal, ti. Meni se zdi, da je tole treba poudariti dve stvari in sicer eno, glede stanja družbe, vprašanje odgovornosti. Meni se zdi, da je to ključno vprašanje, ko je neposredno povezano na eni strani z zdravo pametjo in njeno prevlado in na drugi strani s samoomejevanjem, to, kar je samo rekel. Se pravi, ti, ko rečeš, ko prevzameš vlado, pa pol, ko gre kaj narobe, ko se kaj sfiži, rečeš, ja pa se opozicija ni hotela sodelovati. Pač ti imaš vlado in s tem, ko imaš vlado, imaš neko odgovornost do tega, da vladaš. Če bi jaz rabim neko, da z mano sodeluje, pač ne moš vas kijem nad njega, pa ga pretepa, pa rekel, zakaj pa ne, vse pa je na tvoja odgovornost, da sodeluješ z mano, pa ja moraš imeti to odgovornost, a ne. Ne, pač če hočem sodelovanje čez spektra, ne, zato ker ga rabim, ker razumem, da je to potrebno, ker smo v neki situaciji, ko je tak zaostrena, kot je recimo epidemična situacija, bom pač naredil vse, kar je v moji moči, da mi to doba, če mislim, da to potrebujem. Ne bom po eni strani, nemam te palce pa korenčka uporabila, mislim, da obsojanje vredno to odvračanje odgovornosti od sebe takrat, ko mi ne pašejo prevzeti. In zdi se mi, da je to nekaj, kar je ključno, kar se je zares tako rekoč vse pore našega življenja v zadnjih dveh letih, pa tudi že prej. In tule, ja, točno to, in ta zakon to super kaže. Tudi zakon ni bil sprejet pod tudi vlado, odprej je že in vsem paše, da je. Se pravi, kar pričakujem jaz od nove vlade, kakorkoli je konstituirana, čisto vseeno mi je, pričakujem izjemno močno samoomejevanje. In točno na tej točki zakona o RTV in na splošno zakonodaje, medijske zakonodaje, tega, kako zelo stegniti prste po javnih medijih, se bo po moje najboljši videl in zelo hitro videl, a razume ta vlada svojo odgovornost, tista, ko bo konstituirana. Če jo bo razumela tak, da bo pač tiste stvari, ko bi ne mogoče pasale ali pa bile za njo lahko pozitivne postva tam pri strani, a ne, pa jih ne, pa ne šla direktno, frontalno v to, da jih gre spremeniti za skupno dobro, taj bomo zelo hitro vedeli, kje smo, ali ker meni se zdi, da ko ti prevzameš vladanje, da je to je isto podobno kot z nagradam. Če smem to tako, ko pač imam to izkušnjo. Ko ti dobiš nagrado, ti lahko odpiraš penino doma pa praznuješ. Doma, zasebno. Ampak, ko ti dobiš nagrado, tista nagrada tebe v bistvu zavezuje bolj, kot ti kaj daje. Tisto pozicijo, ko te postavlja na neko pozicijo, moraš biti sposoben nositi. Drugače nima smisla nagrad prevzemati. In to je isto. Če ti imaš občutek, da je to, da si dobil zaupnico na volitvah, zato da boš sestavil vlado, nekaj, kar je darilo, glih tek je odgovornost, če ne še več. In zelo hitro se pokaže, a si to odgovornost sposobno nositi ali ne. Če smem pocitirati kolega Gašperja Andrinka, novinarja Vala 202, ki je ob tem zdrsu na lestvici medijske svobode napisal dva dni nazaj, če je vlada Janeza Janša predstavljala grožnjo za novinarstvo ter poslanstvo in obstoj slovenskih javnih medijev, bo imela naslednja vlada še vsaj trikrat večjo odgovornost na medijskem področju. V krvavo ranjeno javno medijsko sfero bo morala poseči odločno, ampak kirurško previdno. Ob tem pa ne bo smela podleči skušnjavi, da bi na dotrajano fasado namalala samo drugo barvo. To bi bila pot v propad. Verjetno se strinjate? Ja, meni se zdi to zelo dober povzetek. Točno tega problema. Pač to, da se ti si sposoben samo omejiti, vidimo, da je točno ta erozija te sposobnosti, te vrline pri nas v zadnjih dveh letih megalomanska, neverjetna. Mislim, vidi se v vsakdanjem življenju, kjer absolutno prevladuje zdrava pamet, ki sem jo prej omenil, ki nima potrebe potem, da bi stvari abstrahirala, da bi bila sposobna videti širšo sliko. In to, ko je rekel prej samo, da mogoče ne vidimo takoj, ne vidimo posledic te erozije, tega padca Slovenije na lestvici, ne vidimo iz danes na jutr, ampak se vidijo na daljši rok, tega mora biti vlada sposobna. Biti mora sposobna vlada na tak način, da državljani in državljanke razumejo, da se vlada tega zaveda in da razume, zakaj je to potrebno, ker niso vse
mogoče bomo kasneje verjetno govorili o položaju kulture, tam se to še posebej dobro vidi. Niso vse stvari od tole pa do tole, da jih ti lahko v tem momentu vidiš. Neke stvari je potrebno gledati abstraktno, jih je potrebno gledati naprej in je potrebno zdaj prevzeti odgovornosti za naprej. Zato pa imamo tak problem z ekološko krizo pa s tem zbojem, zato ker ne moremo zdaj videti tega. Tako, ja, ker rezultat bojo prišli rezultati kasnej in plačovali jih ne bomo mi po možnosti. Ne? In to se vidi posod, to se vidi tudi s tetimi bombončki, ko so bili talani zdaj, ne? Pa bo cena prišla kasneje. Ne? To je mentaliteta oziroma način razmišljanja, ko se vidi na številnih področjih. Torej, odgovoren politik bi moral ne samo se samo omejiti, ampak tudi razmišljati nikakor ne, kaj bo čez eno leto ali čez 4 leta do volitev, ampak kaj bo čez 20 let, 30. Ne? Če smem samo še to reči, to, da recimo vlada, ko se predn se konstituira, reče, da predstavniki te, ko bojo sestavljali očitno koalicijo, rečejo, da razmišlja na 8 let, ne, je smisel, ne, je smiselno to. V tem kontekstu, da ti razumeš, da pač to ni nekaj, kar ti je povjereno za 4 leta, kjer boš porabil, kar boš lahko, oziroma kjer boš za sebe pobral, kar boš lahko, pa boš pa šel. Ampak da razumeš, da gre za neko večjo odgovornost od tega, ko gre tudi preko denarja, preko tega tvojih nekih ugodnosti, ko ni povezana s tem, ampak je se tiče tistega grškega smisla vladanja v poliso, ne, na kak način ti vladaš državi za to, da je za splošno blagostanje. To je ta razlika. No. V resnici imamo nizke standarde, da smo tako veseli, da si nekdo, ki zmaga na volitvah, reče, jaz bi rad pa še na naslednjih volitvah zmagal. Kaže pravzaprav na to, da smo zdaj že kar nekaj časa, gremo od vlade do vlade, za katero se zdi, da zmaga na volitvah in ne ve točno, kaj bi zdaj, ja. Niti jih bo to prineslo vlado, zmagal še čez 4 leta ali ne. In to je v resnici, mislim, to je v resnici igro, jaz si zelo težko predstavljam, da bi ne vem, neke zahodnoevropske demokracije funkcionirale na ta način, da nekdo ne bi imel 4 let do plana. 4 leta, ne? Ja, zmaga če naslednji, lahko uspe, lahko ne uspe, ne? Lahko volivce prepričaš ali pa ne, ampak moraš pa, se mi zdi, absolutno minimum je, da vstopiš v to. Jaz bom zdaj 4 leta delal za to, da potem spet prepričam volivce. Ja, se neka naperjenost mora biti, tako, ne? Na šir, tako. Na daljši. Torej, da se nam v bistvu že vsem nam zdi, da edini cilj volitev je to, da nekdo zmaga na volitvah. Ne pa, da odgovorno vlada dela v javno dobro. Jaz mislim, da smo zelo v tej mentaliteti. Mal imamo pač seveda to mentaliteto tudi zato, ker se nam zdaj redno dogaja, da pravzaprav vsi, da ogromno ljudi, kako se temu reče, glasuje proti, ne? Glasuje pač za katerokoli alternativo, ki je ponujena in potem so veseli, ker je pač zmagala alternativa, ne da bi v bistvu od te alternative kaj veliko pričakovali. To je problem, da horizont pričakovanj je uplahnil do te mere, da smo samo tam, samo da ni hujše zlo, ne? In se s tem zadovoljimo. In to se vidi tudi v nekaterih medijih v Sloveniji, ker dejansko delujejo proti, ne za. In se mi zdi, da ta mentaliteta oziroma ta logika preprečevanja večjega zla se mi na točki nehati, zato ko je treba začeti produktivno dela. To je kontraproduktivno, to je samo preprečevanje požara. Na točki je treba to pogasiti pa začeti graditi. Ne? Ti ne moreš se lotiti nečesa konstruktivnega, dokler skozi preprečuješ večje zlo. Uhum. Anja, ti si novembra lani v eni kolumni za Studio City napisala, najpozneje v padcu te vlade se bo treba zazreti drug v drugega kot v zrcalo in se znova dogovoriti o osnovah. Znova bo treba postaviti temelje in na njih zgraditi družbo in potem govoriš, da bo treba pozabiti egoizem, da bo treba odrasti. In terjati odrasle sogovornike, da se bo treba to, kar si že omenila, naučiti prevzemati odgovornost, da bo pomembno znanje, da je treba končati z infantilizmom, pomemben konstruktiven dialog in tako naprej. Skratka, že takrat si napovedovala, da v bistvu to, da se vlada zamenja, da se preneha z nekimi praksami, ni zadost. Ja. Ni zadost, ja, ni ja, dovolj. Ja. Tukaj pač ob tem samo omejevanju, na kjer ga ne nehno upozarjam, ko je zelo dober pokazatelj tega, kako nekdo razume lastno pozicijo v svetu in kako je sposoben samo omejiti lastno moč, ki mu je dana z neko pozicijo, se mi zdi tule zelo pomembno upozoriti na eno stvar, da mi smo zdaj opravili te volitve, ne, in smo dobili rezultate in zdaj vemo približno, kakšni so gabariti znotraj, kjer se gibamo, kar se vlade nove tiče, ampak ena stvar je, se mi zdi, da jo pozabljamo, mi smo še vedno ista družba. Se pravi, še vedno so to isti ljudje v tej družbi funkcionirajo in mislim, da je nekaj, kar je tu ključno, je, da moramo mi najti način sobivanja.
ko se bo soda spremenil, zato pač, ker to, ti, to rezultati volitev soda spremenijo konstrukcijo notranje družbe, ampak a veš, to so isti ljudje. Niso zdaj ti ljudje kar nekam šli, ko so, ne, ti ljudje, ko ne vem, so pač prej udelavali po, ne vem, medijih, ne vem, z nekimi NN-ji, a ne, so še zmerom tam. In super je, hvala Bogu, to je naša družba. In je treba se naučiti sobivati znotraj nje. Ampak horizont, se pravi, način, kak bomo to stkali, da bomo lahko mirno sobivali, je po eni strani nujen, zato ker mi sicer bomo pristali na isto kroženje, večno vračanje enakega, ko se nikoli ne bo premaknilo naprej v neki, kar bi lahko konstruktivno, pomenil konstruktivno gradnjo. Teda smo nujno obvezani v bistvu in to je še ena od onih metod samoomejevanja. Ko ti, a veš, ko je tako lepo, včeraj smo videli tak primer, sam, bom sam primer navedel, ne? Gospod Petrovčič so navajali kot nekoga, ki bo nam nasledil Štefančiča, ki bi potencialno nasledil in na Facebooku sem videl, nisem na Twitterju, ampak na Facebooku pa sem videl neke, neko gnojnico, ko se zliva po tem človeku. Razumeš? Biti je treba boljši od tega. Ne moreš reči sam, ja, oni tudi. Ne, to ni dovolj. In glih iz tega, ko ti pristaneš na isto in začneš tam s njem smešiti človeka, ko sploh, ko ni tam, ne more se braniti, to je popolnoma nedostojno. In na tak način ne bomo prišli nikamor. Treba je biti boljši, treba je zahtevati višje standarde in je treba biti tudi sam merilo teh višjih standardov. V svoji praksi lastni je treba pokazati, da ne, da to vrstno obmetavanje z drag bombicami ne deluje in ni ga obsojamo. Ne? Samo, a ima pravo ali pa zgodovina prava kakšne odgovore na to, kako lahko postanemo boljša družba, katerakoli družba že? Kako potegniti iz ljudi najboljše? Mislim, po mojem je to težko, zato ker se tudi družbe živijo vsaka svoje življenje. Jih določajo neke ali za zgodovinske okoliščine ali takšne drugačne pač faktori. Kar se meni zdi je, da vseeno je možno, to pa se mi zdi, da zgodovina kaže, da se družbe učijo. Se pravi, da mogoče to tudi nekako, kar je Anja rekla, zdaj se moramo zazreti vas, zdaj je verjetno čas, da najdemo, da se vprašamo, kaj so zdaj lekcije. In to samoumevanje je dobra poanta, zato ker jaz bi to mogoče z druge plati pogledal. Jaz mislim, da mi imamo izrazito ustavni sistem, v katerem so zelo pomembne neke neodvisne institucije nadzora. Zelo pomembno je, da imamo ustavno sodišče, da imamo informacijsko pooblaščenko, da imamo... In tu je zdaj cel kup, v bistvu, in to so zdaj take, pa varuh človekovih pravic, ne, vse to, ki jih vedno v prvi sapi navedemo, ko govorimo o tem. Ampak v zadnjih dveh letih smo videli, koliko je pomembno pravzaprav tudi, da dobro dela policija, da dobro dela tožilstvo, da dobro dela urad za preprečevanje pranja denarja in tako naprej. In verjetno se je zdaj trenutek, da se zazremo in da si rečemo, mi imamo res tak ustavni sistem, v katerem je zelo pomembno, da te inštitucije dobro delujejo. To ni povsod tako. Ene demokracije, stare demokracije, izrazito veliko težo polagajo v parlamentu, rečejo pač parlamenti tisti, ki lahko pravzaprav odloči karkoli. Nihče mu ne more zvezati rok. Mi smo že v osnovi, bi jaz rekel, leta 91 štartali drugač, štartali tako, da rečemo ne. Roke parlamenta, roke tistih, ki odločajo, ki sprejemajo politične odločitve, so v resnici v zelo veliki meri zvezane. Zdaj, kar smo se mi naučili mogoče v zadnjih dveh letih je, da to ni tako zelo samoumevno. Da je pravzaprav tudi nekdo, ki se s tem ne strinja, da je dokaj enostavno te zadeve razgraditi, da včasih vidimo, da malo pazijo ena na drugo, tako kot je recimo ustavno sodišče ustavilo menjavo policijskih šefov, ampak da v bistvu z nekim dalj časa trajajočim, to je pa če opazujemo v Mačarsko, naprimer, nekim dalj časa trajajočim, ustrajnim, strateško zelo dobro definiranim napadom, se da pa počas razgraditi cel ta sistem. In ko se ta sistem razgradi, ga pač ne bo več. In ga tudi, in to je zdaj, to je Anja se mi zdi zelo dobro, vsaj jaz sem tako razumel, no. Vsa ta zgodba o odgovornosti in koliko v bistvu se zadeve kažejo na dolgi rok, kar se mi zdi tudi, da smo se naučili, koliko hiter se uniči stvari, ki se jih je gradil 30 let, 50 let, 100 let, jaz ne vem koliko časa, pač ogromno časa in tu zdaj ne, te neodvisne inštitucije se mi zdi so v veliki meri preživele,
Mislim, da je zelo na udaru in da se zelo to pozna policiji pod kakšnim težkim pritiskom je bila. Policiji, ki je pravzaprav, jaz njo vedno doživljal v Sloveniji kot en tak v resnici zelo strokovn organ. Organ, ki je znal zelo neodvisno strokovno delati. Seveda v omejitvah neke svoje logike. To policija ni varuh človekovih pravic v tem istem pomenu besede, ampak znala je varovati človekove pravice na svoj način, preko svojih postopkov, s svojimi mehanizmi. In vse to je trenutno se mi zdi zelo, zelo pod pritiskom. Ker lani, ko sva se pogovarjala, se opravičujem, ko sva se pogovarjala pred približno skoraj enim letom, sva imela en dolg intervju za rubriko Poglobljeno na NN-a in se spomnim, da ste rekli, da ste spomnili na to, kako, kaj je enkrat rekel en od šefov policije, ko, je, ko so obmetavali parlament z granitnimi kockami. Ne? Ja, ja. Mislim, da... To je bil res eden tistih trenutkov, ko si na nek način, na nek zelo trapast način, mogoče ponosen na državo, v kateri živiš. Ko smo imeli tiste študentsko-dijaške demonstracije pred parlamentom, za katere se še zdaj ne ve točno, a so bile res to, ampak karkoli so pač že bile, takrat so začele leteti granitne kocke v parlament in fasada parlamenta ali okna in to je popolnoma uničeno. In policija je stala in pač ni tega preprečila, v tem smislu ni se zagnala v množico, začela ali ne vem, ali pretepati ljudi ali jih odstranjevati ali kakorkoli. In kritika je bila na takratnega šefa policije, zakaj ni policija storila več, da se ne je preprečila. In takrat je rekel, vsaka glava nega dijaka, mladoletnika v državi je za policijo vredna več kot pa ploščice in steklo na parlamentu. In mi delamo v skladu z ustavnim načelom sorazmernosti. Od naš odziv mora biti primeren temu, kar se dogaja. Če se samo uničuje lastnina, nimamo mi nobene legitimne in nobene legitimnosti in nobene pravice, da gremo zaradi tega razbijati glave in lomiti kosti. Čistko. In to je, mislim, to so trenutki, ko se zaveš, koliko si lahko vesel, da te v bistvu na nek način, da tako funkcionirajo državni organi v tvoji državi, da če bi bil tam po neumnem, ne vem, tvoj otrok na tistih demonstracijah, mu tam nasprot stoji neka policija, ki razume, kaj je njena vloga v družbi in razume, kako se zavaruje javna varnost. Zato je tudi seveda, kar smo opazovali zadnji dve leti, se je, zato pa je bil verjetno tak šok, ker smo bili navajeni policije, ki je znala zelo drugač reševati probleme v družbi ali pa pač te neke situacije, s katerimi se je soočila. In tu je verjetno zdaj nas čaka cel kup vprašanj, kako in a se da vrniti v tisto stanje, ki smo ga imeli prej, na katerega smo res lahko, jaz mislim, da zelo pogosto bili zelo ponosni. Ja, ker če pa to, zavedam se, da to razvoj ni populistično, ampak zdaj to sliko, če so postavimo oni sliki, ko robokopi nosijo, ljudi, ko berejo ustavo, do trga republike, ne? Če to dvoje samo so postavimo, imamo fantastičen primer tega, kar sprašuješ. Ne? Tukaj je težava. Samo to dvoje je treba postaviti. Tega človeka, ki je to rekel in ono pozicijo, onega človeka, ki kriči, samo ustavo berem, postavim primer. In leta, ki smo jih rabili, da smo prišli do policije, ki je imela šefa, ki je rekel, mi ne bomo lomili glav, dokler ne. Točno to, ja. In pol, par mesecev ali pa par let do nošenja ljudi, ki berejo ustavo. Kako hiter je lahko ta zdrs. In koliko časa smo gradili tisto? Tako si rekel prej, lahko 100 let traja, da nekaj zgradiš, ali pa 10, ali pa 30, ali pa kakor že, pa lahko v enem koraku podreš vse. Ali pa moraš, je vprašanje, kako pa greš znova to graditi. Ali pa si se kaj naučil, saj iz tega, če se je to zgodilo. No in videli smo tudi recimo to, ko je bilo pač... ob teh sredinih sicer protestih, ki so bili tudi bolj grobi ali pa ne, so tudi uhajali izpod nadzora, ampak na določene dni so dobesedno je bil zaplinjen cel center Ljubljane. Ne. Tudi tlele zraven nas v Tivolju otroci so se igrali, penzionisti so odhajali z vrečkami iz trgovine in so končali v teh oblakih. Ja, pa se je vaš novinar bil tam, pa ste poročali o tem, tako, ste kazali to tudi. Ne? Ja, ne. Tlej verjetno je tudi bilo neko, mislim, se lahko strinjamo, da gre za prekomerno uporabo prisilnih sredstev oziroma sredstev, ki jih država lahko uporabi, ampak jih mora verjetno dozirati zelo na prav način. Ja, jaz ne morem, da ne bi imel vtisa, da bi se še pred par leti to razviči drugače. Ja, nemogoče se, oprosti, te prekinjam, nemogoče se zdi, jaz si tudi, jaz ne vem, ne morem si predstavljati spred, ne vem, tok pa tok let nazaj, da bi prišel do česa takega, da bi to lahko tako eskaliral. In še, da bi pol komunikacija potem,
strani vlade, recimo, bila ta, kako je bila. Se pravi, da nihče ne bi niti vonja po tem, da bi kdo razmišljal o tem, da bi prevzel odgovornost, ni bilo. Nasprotno, to je ta nevredna agresija v komunikaciji, ta napad je najboljša obramba kot edini mehanizem komunikacije. Ljudje, tudi to je odgovor na vprašanje, zakaj so te volitve bile toliko prelomne. Glih zaradi tega, ker so imeli po moje ljudje večinoma, lahko za sebe sam govorim, da nemam zdaj tole, jaz sem imel poln kufr to vrstne artikulacije, stališči in argumentacije na tak način. Pač to je enostavno v tati družbi, tako smo se mi zmenili, da bomo živeli, naša družbena pogodba tega ne bi smela niti omogočati, ampak to bi moralo biti a priori zavrnjeno. Mm-hmm. Smo pa to gledali redno in vestno dolgo obdobje, kar je tudi odgovorno, delno tudi odgovorno vprašanje erozije medijo, ne? Mm-hmm. Kaj se je zgodilo. Ta ataka, ne, ki še vedno vidimo, traja. Samo, vi ste mi takrat v tem intervjuju rekli, da med epidemijo smo pač gledali preveč širokopotezne posege v človekove pravice, da se je vladalo pač delalo se je brez pravne podlage, starejši prebivalci so jim bile kršene pravice, predvsem v prvem valu, množično umiranje, pa tudi te de facto odzemi prostosti, ko so bili zaprti. Kako preprečiti, da bi se to še kdaj dogajalo? Nekaj ste zdaj že omenili. Krepiti, čeprav razumem, nadzorne institucije v državi. Katere vse in katere mehanizme, da bo torej naša država bolj spoštovala človekove pravice, da bi šli tle v pravo smer v prihodnosti, da se ne bomo čez 10 let gledali? Ja, kje začeti? Zdaj, kaj je, tega ponavad ne omenjamo, to seveda ni neka nadzorna institucija, ni nekdo, ki ni nek pes čuvaj, ampak v resnici cel aparat državne uprave, se pravi vsi uradniki zaposleni na ministrstvih, na agencijah in tako naprej, pravzaprav so eden glavnih branikov tega, da se pravzaprav, da ne prihaja do protizakonitega, protipravnega ravnanja strani oblasti. Zato, ker v sistemu, kjer imajo zagotovljen nek položaj in v bistvu nek okvir, da znotraj njega strokovno in neodvisno delajo, je pravzaprav tudi še tako radikalni, ali kako naj bi temu rekli oblasti, to pravzaprav zelo težko speljati. Tukaj, ne, tle je zelo, zelo, zelo velik je spet in to je spet nekaj, kar se gradi desetletja. Ne? In je lahko in se da zelo hiter razmontirati. In gradi se pa seveda v klimi absolutno nekak neke sovražne nastrojenosti do javnega sektorja, neke predstave o tem, to so paraziti, to so ljudje, ki na obrazcih neki štemplajo, ki imajo ure in ure odmora za kavo in ne vem kaj. Ne? Ampak v resnici zatem je zelo veliko ljudi, ki pač v praksi poskrbijo za to, da je nekaj izvedeno v skladu s predpisi. Jaz se spomnim, enkrat sem poslušal eno predavanje, ki je bilo namenjeno študentom prava na eni zelo dobri ameriški fakulteti. On je prišla direktorica ene glavnih nevladnih organizacij, takih svetovnih, Air Center, in govorila naj bi o tem, kako imeti kariero v človekovih pravicah. Mm-hmm. In potem je razlagala vse o tem, kako si ljudje predstavljajo, da je to zelo glamurozno delati kot nekdo, ki brani človekove pravice, hodi na teren, pa potem pred Evropsko sodišče. Pa rekla, veste kaj, meni se zdi včasih, še največ boste naredili, če se zaposlite nekje, recimo v vaši lokalni policiji doma. Spet, ne? Bodite pravnik v policiji, ampak bodite zelo dober pravnik v policiji. Tak, ki pač ima hrbtenico, pa ki reče, ne, tole se pa ne sme. Ne? Aha. In to zdaj, ona je pač govorila o policiji, ampak to so vsa ministrstva v Sloveniji, ki pravzaprav na dnevni ravni skrbijo za to, da se ljudem odloča po pravilnem postopku, da se jim zagotovi pravice, da se jim da tisto, kar jim pripada, da ko se piše nova zakonodaja, se pogleda, kaj je reklo ustavno sodišče in tako naprej. To je ko eno tako mravlišče. Pač to je spet, ne, to je tisoče ljudi zaposlenih, vsak s svojim nekim ciljem, ampak ti moraš tudi to graditi desetletja, ker v končni fazi od tega ima vsak od nas neko mirno dobro življenje, brez presenečen, brez možnosti, da se vse kar naenkrat radikalno obrne. Tako da, zdaj, prosim se me sicer za neodvisna inštitucija, ampak začnimo tukaj. No. Ta, ki ga ponovati upravo, ki ga ponovati sicer razumemo kot tistega, ki nam posega v pravice, na katerega morajo vsi ti paziti,
Ampak tudi ta kvalitetna, strokovna, profesionalna uprava je v resnici čuvaj tega, da pač mi normalno živimo. Ne? Tole bi sam, če lahko. Ja. Meni se zdi, da ena od stvari, ko so bile problematične pri tej vladi, ki se zdaj poslavila, so ena od teh najbolj negativnih posledic je to, da zaupanja v državo ni, da ni zaupanja v inštitucije. In meni se zdi, da je ena od glavnih stvari, ko jih je treba narediti ta, če povem s primerom, da se ljudje ne bojo več za po vsej sili hoteli izogibati plačilo davka, ko recimo prodajo nepremičnino ali pa avto ali pa neki, da bojo iskali vse možnosti, kako se izogniti, zato da ne bojo plačali davka, ampak bojo razumeli, da njihov davek, ko ga oni plačajo, pa odvedejo, pač ko neki prodajo ali kupijo ali kakorkoli, pomaga, da država funkcionira. Ker, ko se bo in to je ena od temeljih nalog, ko se mi zdi, da jaz se vidim na področju kulture, pač, ampak gotovo se vidi tudi na vseh drugih področjih. Tu vidim en največjih težav, s katerimi se v bistvu na vsakodnevni ravni soočam, da moram tako rekoč v vsakem tekstu, ko ga napišem, razlagati, zakaj je treba državi še vedno zaupati in da se moram jaz sama včasih spraševati, da mast ne vem, če res, a ne, pač glede na to, da pol ljudje pride, vam je, dajo primer, ampak kaj pa to, a ne, in ko mi štiri ali pa pet ljudi dajo take primere, ko grejo kontra temu, je zelo težko, ljudem razložiti, ja pa še vse eno morš, ne? Ker pa to zveni kot slepa vera. Povej zdaj ljudem, zakaj je treba zaupati in v kaj je treba zaupati. Ja pač, mislim, glih to, kar sem govoril, glih s tem primerom lahko povem, da zdaj ne načinem, res bom šla pa zihral kako vprašanje o kulturi, no vse upam, da, krpetna če ne pa si ga bom, kultura. Če ne pa si ga bom. Krpetna kultura zdaj. pač, če ti ne verjameš, da je tole smiselno živeti, pol ne živeti tole, pač mislim, če pa živiš tole, pa ni samo to, kar ti lahko jemleš od države, to, da jaz lahko imam pasoš, pa lahko potujem, ali pa to, da ne vem, to, kar mi država nudi, od tega, od recimo primer kulture, sistem splošnih knjižnic, da jaz imam, da sem jaz sposobna, da smem jeti za nek drobiš, če pogledaš na letni ravni, v to zakladnico splošnih knjižnic, pa si tam sposodi tako rekoč karkoli rabim in če nimajo, mi bojo zrihtali. Mislim, v parih dnevih bom imela. To je... Če se takega ni, jaz, ko sem živel v tujini, je pa to ena stvar, ko sem prišel nazaj, je pa prva stvar, prva moja pot razen domu v knjižnico. Sam sedela sem tam par ur, zato ker je to nekaj, kar ljubi Jezus. No, če pa to ne, pa a res. A veš, ampak tega ni brez davkov. Uh-huh. Hočem reči, to ne moreš samo jemati. Ne moreš samo, a veš, sem znam, če ta primer, ko je mogoče banalen primer. Šla sem pač zvečer v Mariboru in je nekdo lulo tam pred bankomatom. Pač zato, ko pač se nemo zdel, da pač ga lulat. Pa tam 10 metrov bek so trije lokali, kamor bi lahko šel človek lula, ampak ne, nemo se je pač zdel, da je tam pred bankomatom, pa lahko lula. Pa, a zastopiš, pač meni je do tega, ker me lulat. In zdaj pač mene lulat, zdaj pa jaz grem lulat. Pa vseeno mi je, a tam otroci hodijo, a so tam starejši ljudje, a tam javna površina, ko je naša skupna. Pa na nas vseh, da jo bomo očuvali, da bo še naprej javna površina. O tem govorim, skratka, ko bomo mi enkrat tek davč nazaj, smo že bili tam, ker tati človek, ko je govoril o tem pred parlamentom, ni bil sam. On je imel zaslombo v družbi, da je lahko na tak način govoril in družba ga je razumela. Zdaj je problem, ker večina ne razume več, ne razume več, da je, in mi izpademo taki kukci, a ne, a veš, meni reče ljudje, pa kaj to govoriš, to je brez veze, a ne, pač vzemi si pa vživi. Označen si za naivnega, če jaz govoriš. Jaz večkrat dobim to, ali pa lepo dušništvo, večkrat dobim to dvoje, ali lepa duša pač kao, ali pa delaš iz sebe neko ikono, kar je tak najdle od tega, kar dejansko poskuš, a veš, kar ljudje poskuš, pač gre za to, da opozarjanje na to, da se ene stvari smejo, ene stvari se pa ne smejo. Mi bi mogli biti že davno preko tega, to je vrtec. Ampak mislim, dejansko družba je tam, ko ti nekdo vzame parkir plac pred nosom, pa še zraven se ti pa še smeji, ko ti ga je vzel, zato ker je pač imel boljši avto kot ti, ali pa ko te nekdo zrine z vrste, zato da pač... Veš, ta primer tih... trgovine, ne bom zdaj omenil, ko pač ni reklama, tam, ko odprejo, ko se enih par ljudi nabere, pa rečejo, zdaj bomo za vas odprli drugo blagajno. To je najboljši primer tega, kje smo mi kot družba. Mislim, vsi smo že dali to skozi, pač pet ljudi stoji, ali ne vem, kaj ljudi mre stati, zato da se pol pač zmiga sistem, pa odpre drugo blagajno. Tisti moment, ko se napove to, ko je tisti zvonc,
se tisti ljudje, ta šesti pa ta sedmi človek, to je vse daje od sebe, zato da bi prišli prvi tja. Čeprav je pred njimi pet ljudi, ki tako isto čaka. Ni se mi še zgodil v Sloveniji, da bi mi nekdo, da bi nekdo rekel, oprostite, vi ste bili pred mano, bo te šli tja ali ne bote šli tja. In o tem govorim. In to tle, je ta smo, kultura, tle smo mi kot družba zdaj. Ja, no, to se mi zdi, zato in ta primer menim. In zvonce je zdaj prežgal, zdaj pa čakamo, zdaj kdo zdaj? Bo... Zdaj pa kdo bo, ja, kaj zdaj, ali? Če smem sam dodati to s knjižnicami, ker sem tudi jaz živel nekaj časa v tujini in tudi jaz z nekim sozami v očeh gledal tiste knjižnice tam in se spominjal teh, ki jih imamo tu. To se meni zdi, mislim, to je res, to je briljantno. In je po svoje mogoče žarek upanja, ja, da nismo čisti pred blagajnami, zato ker dokler obstaja v tej družbi podpora za to, da imamo take knjižnice, kot jih imamo, smo lahko tudi še malo ponosni nase. No? Jaz ne bi se mogel bolj strinjati s tabo, absolutno, ampak vem, da imajo oni ful veliko problemov s tem, da vzdržujejo to situacijo seveda, in da, seveda, pač, da, tudi, da se soočajo tudi s tem, da z upadom publike, ko bere, ali pa recimo s tem, da naročajo, morajo naročati več pofla, ko pa kvalitetne literature itd. Hočem reči, tudi to je nekaj, kar je stalno pod udarom, tako 55. člen, za ker ga se moramo vedno znova angažirati in tak. O upanju, nekdo od vaju je zdaj omenil upanje. V eni od lanskih kolumn si zapisala, upanje umira vsako neizglasovano interpelacijo, vsakim odlokom na mesto zakona, z vsako tribuno z novimi obrazi, kjer v dveh urah kultura ni omenjena niti enkrat. S potencialno konservativnim bojem za podnebno pravičnost, z nekaterimi mediji v tej ofucani medijski krajini, ki na tolsto nasedajo konformizmu, s političnim podjamljanjem te hiše, torej RTV-a, vsakim pozivom k razumu in vsaj osnovnim vrednotam naše družbene pogodbe, ki konča zasmehovan in poteptan. Z diletantizmom v podobi vsakega uradnika, ki zasede funkcijo zaradi preteklih zaslug in politične pripadnosti, strokovnost in profesionalnost pa nista več relevantni merili. Ali zakaj pa zdaj umira upanje in ali tudi umira? Ja, mislim, kot sem rekla na začetku, jaz nisem zdaj obrnula plošče ali pa rekla, o, zdaj pa, rožice, ne, ko ni tak, pač, ipak je treba ostati realist tu. In dati neko opozorila za naprej. Se vidiš, a ne, pač to nimam tega, ne nosim tega hudija za brzo jeze, a ne. Pač ja, to, kak pa najdrugačno to gledaš. Veš, in po drugi strani sem soočena sama, zato ker sem se odpovedal honorarju, da bi lahko tam naprej delal, da bi lahko obdržal, da bi lahko skupaj s kolegico in kolegi obdržali to mesto, kot da jaz sem zdaj stal kokas, kot da jaz, zato ker sem se odpovedal honorarju, pravzaprav dajem slab zgled za boj za delovske pravice. Luba, Marija, celo življenje, kar se zavedam same sebe, se skušam boriti za neko solidarnost, pa za to, da bi bili vsi pošteno plačeni za svoje delo. Skušala sem zgled postavljati celo, ker sem toliko krat bila v življenju soočena, ko sem prvo knjigo izdala, pa drugo knjigo izdala s tem, da so mi ljudje, da spoh ni bil omenjen honorar za nastope, pa oziroma, ko je bil, če je bil, je bil tak mizern, da je bil brez veze, boljš, da ga ne bi omenjali, ker je bo žaljivo to. Skočem reči, a veš, to, da je potencialno možno, da iz nekega osebnega revanšizma ukinejo, dajo. Kako upanje pa lahko imaš? Hočem reči, a veš, ta oddaja ima tako pa tako tradicijo. In zdaj se ljudje ukvarjajo s tem, da njim pa ni všeč, kako on vodi to oddajo, ali pa da jim scena ni všeč, ali pa da jim prispevki ni všeč, ali pa da jim režija ni všeč, ali pa da jim nič ni všeč. Da jim ni všeč, da on hitro govori. Do takih nebuloz gre. Hočem reči, to se da vse popraviti. Ampak ne na tak način. Ko ti prideš, pa... Zdaj, ne smem te kletice opraviti, a ne? Jaz časih kar rečem, kažem. Oh, ja, vem, tudi tam si, a ne? Ja, pa le kam te je to pripeljalo, a ne? Glej, ti jasno zagovarjaš javno, da si velja zapomniti, da država ni gospodarska družba in se države ne sme furati kot gospodarske družbe. Zagovarjam. No, zdaj povej, zakaj ne? Tem pa zdaj povedal, zakaj ne? Na polju kulture. Ja, zato, ko gre tole, sej sem hotel prit na to, ja, hvala, smart. Zato, ko gre za dva popolnoma različna mehanizma, ko delujeta po dveh popolnoma različnih principih, če ti kot naš gospodarsko družbo, tebe zanima profit, tebe ne zanimajo oni delavci, ko so si nogo pofentali, pa ko bojo zdaj, zato govorim o tem. Tebe zanima profit, ti daš profit pred človeka. In to smo videli tudi v vodenju, to smo videli tudi v izjavah NSI-a, kar se kulture tiče v tudi vladi aktualni, dejmo jo na trg. Pa to tak... Kaže samo na to, kako ti pojma nimaš, kaj kultura sploh je.
kultura sama, umetnost sama ne more biti prepuščena trgu. Mi smo se zmenili, ko smo se odločili za moderno državo, da bomo sofinancirali kulturo glih za to. Zato, ko se, če povem res tak brutalno, malo ljudem se ljubi 3 ure se presedati na onih guncavih stolih od drame pa gledati Hamleta. To je težko delo, naporno, tlaka je, veliko lažje je njim delati nekaj, kar ne zahteva toliko napora. A se bojo ti ljudje odločali o tem, kam mi rabimo, zato da bi kot duhovna bitja, kar ljudje smo, zoreli. Ja, najbrž ne. Se pravi, trg sam ne more, ne seže tako daleč. So ene stvari, ki grejo čez to. In kultura, umetnost je ena taka stvar. In tukaj pol naletimo na, ta, na to, kulturniki so... Karkoli, paraziti, to, vse, te, vse te stvari. Tako kot ste vi rekli za uradnike. Ne, da, tako. Cel javni sektor, ja, vključno s kulturo. Prikimavali ste, ko je Anja govorila o pomenu kulture? Ne, absolutno, mislim, to je spet, mogoče spet ena ta moja osebna izkušnja, da sem po par letih v tujini prišel nazaj in pol počas, zato ker mi tudi družinsko življenje ne dopušča, to, ampak počas spet začutil, koliko je pravzaprav bogata kultura v Sloveniji in zlasti v Ljubljani. No? Da je tu res nekaj, kjer izstopamo potem, kaj je to mesto sposobno ponuditi in da pravzaprav, da po drugi strani je pa to popolnoma logično. Sej, v današnjem svetu se je težko iti državo, če te samo 2 milijona in če obenem nimaš popolnoma nič za ponuditi preko zadovoljevanja osnovnih življenjskih potreb. Se pravi, neki rabiš, kar iz tebe dela tisto skupnost in pri nas je to gotovo ravno to. In zato pa je bilo v bistvu tako žalostno spet opazovati v zadnjih 2 letih, ker to se potem zaveš, koliko desetletij je spet v bistvu vloženih v to. Ne? Koliko recimo cel kup institucij v Sloveniji letos lani so praznovali, tudi naša univerza praznovala 100-letnico. Zato, ker je veliko teh institucij nastalo res, pravzaprav šele takrat, ko so prvič imele možnost ta narod ustvariti tak svojo, ne vem, galerijo, narodno galerijo in tako naprej. In potem, potem vidiš, to zdaj, ne, zdaj 100 let dela v tem in mogoče zadnjih, ne vem, 20 let te konkretne osebe, ki to tle počne in se trudi. In vsi vemo, koliko hitro v bistvu v Sloveniji si v situaciji, kjer delaš zastojno. Ja. Lahko to včasih delaš iz zelo plemenitega vzgiba, ki ga tudi cela Slovenija opazuje, lahko pa to delaš čist pač iz tudi plemenitega vzgiba, pa sploh noben ne opazi, da si ti tlenik, ki zdaj zastojno počel. Ne? In to se zaveš, koliko ur, koliko tega truda, koliko enih teh sovz in znoja in krvi in ne vem kaj, je v tem, da je zdaj nekje tam neka predstava in zaveš se, da je to pravzaprav razlog, zakaj si tu, zakaj je to zdaj Slovenija, zakaj je to zdaj članica Evropske unije, zakaj konc koncev živimo na nek način tako dobro, kot živimo v tej državi in potem res se zaveš, na drugi strani je pa zdaj neka ideja, ne, zdaj pač tu projekt prenove gledališča je sicer narejen, ampak zdaj ga ne bomo financirali, spravi se to skozi okno. Tukaj imamo sicer pogoje, da mora biti direktor tak in tak, ampak mi jih bomo zdaj odpravili in bo to lahko kdorkoli, zato pa bo zdaj dosedanji direktor šel nekam drugam in bo tam svoje znanje dal nekomu drugom in smo ga mi zdaj izgubili. Mislim, to je res, v tistem trenutku se to je zdaj spet ta desetletja dela, ko so šla v noč, ki so šla v noč, tako rekoče. Krtko. Kje smo torej na polju kulture? Kaj je bilo, katere napake so bile narejene in kaj bi bilo treba popraviti? Tu bi jaz, če se lahko na to navežem, bom odgovoril, ampak jaz sem takrat, ena od stvari, na katero sem najprej upozoril, potem, ko so bile volitve, pač, ko so se volitve zgodile, je pa ta, da me zanima, kdaj bo šlo ministrstvo za kulturo z mize, ko se bojo delili resorji. To je ful pomembno, za moje pojme ful pomembno mesto, ker če bo spet šlo zadnje z mize, oziroma če bo spet plod nekega kupčkanja v smislu, ok, pa mejte taj še to, ne? Tako je bo takrat, ko ga je Desus prevzel, recimo, ne? Ko je bil si res videl, da... Če že moramo, če, ko pa, pa smo, če da še imamo date. Še to, ne? Tu, kdo bo zdaj to imel? Res je bo tista, veš, ko ti, veš, kako se reče, štrajč tukaj, ne? A veš, ko imaš ti na mizi med ljudmi, ko se ne poznajo ful dobro, neki, kar ljudje jejo, pa je na zobotrebcih. In pole vsi te klopo to jejo, dokler en kos ne ostane. In to se pri nam se imenuje štrajč tukaj, ne? Pač ta... Ali ministrstvo za kulturo. To, ja, tako. Kdo bo zdaj to imel? Pač to je tist, ponavadi najslabši ostane, ki si mislijo, ne? Ampak zdaj noben to noče, noben tega noče vzeti. In
to kaže, kaj je to zdaj brutalna primerjava, to kaže, kam smo mi v družbi prišli, ko se pogovarjamo o tem opoziciji kulture. Če dam drug primer, oddaje v kulturi na nacionalni televiziji so res, res jih ni. In že ne vem, leta se zavzemam za to, da bi en prime time termin dodelili kulturi. Vi nimate zavihka. Uprosti, nočem se zato nočem bruhati tole po tepihu, ko sem povabljena, ali res ne, ampak bi rada vseeno bo ljudne, sam je pa treba, mislim, ljub mi je Platon, ljubša mi je resnica, ali fajn bi bo, mislim, nimate, vi tudi nimate zavihka. Mi smo odprti, vedno odprti za konstruktivne kritike in se zahvaljujemo sem za njo. Nimamo posebnega zavihka, imamo pa kategorijo, pod kategorijo. Me ne zanima. Vem, niti dovolj. Hočem reči, ja. Tam spredi, ko ti odpreš, ni kulture. In moj point je, dokler se tak v medijih dela z njo, pa nisem nacionalka, problem, širši je problem, pol, dokler tudi ne moramo pričakovati, da jo bo ljudje imeli v vsakodnevnem življenju. In pol se je zgodilo, da je šla kultura iz onega nokturalnega termina za one, ko res ne morajo spati, pa in tablete, tudi naprimajo v nek termin, ki je bil bolj, kako narečem, splošno sprejet. Ampak, za to drobno pripombo, da smo se ful borili za to, da bi takrat pol dnevnih kultura bila pred športom. In smo se tudi izborili za to in je bila kultura pred športom, dokler je bila za odmevi. Zdaj, ko je kultura premaknjena v termin za dnevnikom, osrednjim, je za športom. Nihče v družbi, da bi jaz vedla, tega ni problematiziral. Nikjer. In to je zdaj dovolj. Ta mrvica, saj smo vam jo dali naprej, Saj ni več v 11. zvečer. Zdaj je 15 do 8. A ni super. Ne, ni super. Ni super. Ne moramo biti z vsem zadovoljni. In to je ta pozicija kulture. In to navajaš kot simptom, v bistvu. To navajam kot simptom, ja. Pa, mislim, a veš, ko pol je zelo lahko reči, te nehvaležni. to je ta vulgarnost tega, te pozicije. Isto, ko je ba vulgarnost pozicije tega, da nam rečejo, ne bomo podaljšali pogodbe. Jete. In pa mi rečemo, ne, mi bomo vseeno delali to zato, ko se nam zdi pomenu to točko držati odprto. In pa dobimo, ja, le kakih stavko kazi ste. Zdaj se bova po vas, hočem reči, tu netri je problem. Ko me sprašuješ o tem, ali pa ko naj sprašuješ, pardon, o tem, kako je pozicija kulture, taka je. Dokler ne vrnemo kulturi mesta v družbi, kjer bo enakovredna in vsakodnevna, kjer ne bo dogodek je tu kino ali pa v gledališče ali pa na koncert ali pa razstav, dogodek za tebe intimno soda, ker se veseliš. Ampak ker bo to nekaj, kar je stalna praksa, se nimamo kaj pogovarjati. In pol, ko mi pritisk mi dvigne, ko mi reče, ja pa dajmo jo na trg. Mislim, daj ti sebe na trg, mislim, če hočeš. Pač jaz delam stvari, pri katerih jaz se ne morem zaposliti kot pesnica. Ni poklica pesnica, jaz se ne morem zaposliti. In sem lahko samo zaposlena v kulturi. In takoj, ko sem samo zaposlena v kulturi, imam že oni. Ne. Napis. Ja. Samo ko sva lani torej govorila in sva govorila tudi o demokraciji v Sloveniji in tukaj, ko se danes pogovarjamo po volitvah in ko dajemo neka opozorila za naprej, kar je namen današnjega podcasta, ste mi rekli, da v bistvu tisto, kar vi vidite kot glavne grožnje, pa kar vas najbolj skrbi, je bilo eno to, kako se dela z mediji, o tem smo danes že veliko govorili. Potem to, kako postopa naša država z begunci, kjer so kršene pravice, kjer jih vračamo v bistvu države, kjer vemo, da jih čaka sistematično nasilje. Mi smo tudi naredili eno dolgo reportažo, kolegica Barbara Smajila, o tem, kako izgleda življenje realnost centra za tujce v Postojni. Potem skrb za različne manjšine v družbi ste omenjali in pa, kar vas je skrbelo takrat, velika apatija slovenskega volivnega telesa. To ste mi eksplicitno rekli. Zdaj, s temi volitvami se zdi, da se je to volivno telo začelo prebujati. To še vedno, vas kaj manj skrbi, recimo, kar se tiče demokracije, ali je to, kar se je zgodilo letos, recimo, na referendumu za vode, pa zdaj na volitvah, torej višja volivna udeležba, nekaj, kar vseeno daje neko upanje? Pač bom malo še pesimist, no. Povedal to, zdaj, apatija volilnega telesa, lahko rečemo, v redu smo jo malo premagali, s tem, ko smo dvakrat pokazali, da se volilno telo zna pravzaprav tudi zmobilizirati in še večji, še boljši primer kot
nedavne državno-zborske volitve je seveda referendum o vodah, kjer smo videli, da je v bistvu, kakorkoli statistično obrnemo, vidimo, da so recimo za stvar, ki jim je očitno res blizu in jim veliko pomenila, glasovali tudi ljudje, ki recimo sicer podpirajo vlado, statistično ni moglo biti drugače. Ne? Se pravi, zelo, mislim, zelo dober rezultat v tem smislu in ljudje, kadar jim nekaj res pomeni, so pripravljeni iti na volišča in tudi v bistvu preseči siceršnje lojalnosti. To je fantastično. Ne? V eno in v drugo smer je to dobro. Ampak apatija se mi zdi, da še vedno ostaja v tem smislu, v nekem širšem smislu. V tem smislu, da je politika še vedno vnaprej obsojena na to, pač kot neko zelo negativno, skorumpirano neko polje, v katerega se pravzaprav vedno znova, ko se nekdo odloči za vstop v politiko, ne, se verjetno družina malo žalostna ali kaj, jaz nekaj tako postane nek izobčenec, črna ovca, kar je vse zelo nenavadno, ne, za tako mlado državo, ki je tako v bistvu nekako se zdi tam konc 80-ih toliko energije vložila v to, da bi imela demokracijo, da bi imela svojo državnost, svojo priložnost odločiti, smo zelo hitro prišli do tega, da je to pravzaprav neki mal zasmehovanga, zaničevanga, oziroma tako s tem se pa pošteni ljudje ne ukvarjajo nujno. In to seveda je tudi del te širše apatije volilnega telesa. Da v bistvu na konc potem, ko so volitve, spet pač večina ljudi se zdi izbira neko manjše zlo. Zato seveda, ker se tudi sicer ne identificirajo preveč s tem človekom, oziroma za katerega glasujejo ali pa s to stranko, oziroma jim niti na misel ne pade, da bi se recimo to stranko včlanili, če jo že morajo voliti, ker pač je to še nekako najmanj slabo. Z tega vidika tudi recimo to, kako pravzaprav politične stranke v Sloveniji kakšno vlogo imajo, je po mojem na dolgi rok zelo škodljivo. Mi imamo v Sloveniji po mojem ene dve res nekako etablirani politični stranki, etablirani v smislu, da imata tudi lokalne odbore, to se meni zdi strašno pomembno. Mm-hmm. To, da ti v bistvu politika se začne pri tistih najbolj vsakdanjih stvarih, politika se začne tu, ker te moti, da ni semaforja na prehodu za pešce, kjer hodijo tvoji otroci v šolo. Zdaj, komu greš ti to povedati, da te to moti? Ne? Zdaj, kaj narediš, ker te to moti? Kaj? Greš na Facebook, pišeš, razburjaš se. To je to, v bistvu ni tega nekaj zelo proaktivnega, ali kako bi temu rekli, kanala, preko katerega bi ljudje lahko te pobude, ideje in pa seveda tudi preference in vrednote in vse, kar pride s tem, usmerjali. In spet v bistvu vidimo, da ne smemo se čuditi, če obstaja med ljudmi, ki sedijo v parlamentu in v vladi, nek disconnect, zato ker seveda tega, kar bi jih povezali, ni v obliki neke mreže, preko katere tudi ljudje potem sporočajo, preko katere lahko tudi predsednik vlade ali pa poslanci v državnem zboru preverijo, a je neki dobra ideja ali ne. Ne? To je vse tako, z tega vidika se mi zdi, ta neka silna apatija še vedno obstaja. To, da pravzaprav, ne, zdaj prej smo govorili, super, da vsaj je plan za 8 let, kar je konc koncev s tem, če dobro pomislimo, politika pošle tudi žogico nazaj elektoratu, v tem smislu, da reče, no, dajte zdaj vi malo paziti te, ta 4 leta. Ja, glejte na nas. A boste spet glasovali, ne? Se pravi, mi bi, ampak rabimo tudi vas, ne, po drugi strani. Če niti tega ne rečeš, pa pomeni to, bure, zdaj ste 4 leta nas boste pustili primer in to je to. In mi vemo, mi imamo ustavni sistem, v katerem to še zdaleč ni tako, zato ker imamo toliko zakonodajnih referendumov. Zakonodajni referendumi so zadnje leto zelo popularni zaradi referenduma o vodah. Ne smemo pozabiti, da zakonodajni referendumi predtem so večinoma dajali rezultate, za katere se sprašujemo, kaj bi bilo, če bi mogoče se ljudje drugače odločili, če pomislimo na oploditev z biomedicinsko pomočjo in tako naprej. Se pravi, naš sistem ni tak, da bi se res pustil koaliciji v parlamentu in vladi, da 4 leta vlada. Naš sistem ima v bistvu ugrajenih cel kup varovalk, zlasti prek referenduma, kjer bojo ljudje lahko šli in povedali vladi in s tem seveda tudi, kot vidimo, oslabili njeno politično moč, če ji zakon na referendumu pade. Ampak spet smo v bistvu v neki situaciji, kjer so ti referendumi lahko zgledajo zelo kot neko tako široka mobilizacija, tako kot je referendum vode, lahko jih pa tudi zelo ugrabi ena majhna struja, ki v bistvu gre, ali hoče zdaj sesut vlado, tako kot smo to gledali pri Pahorjevi vladi, pri tistih referendumih o malem delu in tako naprej, ne, ali mogoče neka koalicija, ki je šla kontra temu pretežno z idejo
sesut vlado, ne tok zakon. In v bistvu imamo to, da pač na te volitve grem nekako, ker ravno moram in ker moram zdaj zbrati neko manjše zlo. Potem jih 4 leta pustim pri miru, ampak ni res, ne pustim jih pri miru, zato ker vmes se dogajajo referendumi. Na te referendume, ki smo jih videli, se jih da pa zelo hitro zmanipulirati. Ljudi zelo veliko teh tem niti ne zanima, tako je bilo v preteklosti. In zelo hitro v bistvu, kljub varovalkam, ki smo jih ustavo nesli 2013, pride do tega, da odloča manjšina v resnici. In mislim, to se meni zdi še vedno relativno velika apatija. Kljub temu, da je mogoče vsaka 4 leta volilna udeležba nekoliko višja in je že celo v nekih spodobnih procentih za eno demokratično državo. Ampak vse, kar se dogaja vmes, ta neka nepripravljenost na to, da si ti, da pokličeš na odgovornost te ljudi vmes, in da v bistvu potem, če 4 leta spet pasivno čakaš, a se bo v tega 5 leta pred volitvami le pojavila kakšna nova stranka, ki bo zdaj spet manjše zlo, pri čemer si se ti vnaprej odpovedal temu, da bi imel kakršen koli vpliv na to. Ker ti to se težko, če ti nabiraš stranko in kandidatne liste 2 meseca pred volitvami, se tudi težko pride do kakršne koli mobilizacije, kjer bi pač nekako od spodaj prišli ti kandidati, kjer bi rekli, no zdaj imamo pa tako v Ameriki primarne volitve. Pa imamo debato v občinskem odboru Škofja Loka o tem, kdo bo naš kandidat. Točno to. Vse tega ne more biti. To se pravi, apatija še vedno je. Ampak v novih oblikah ali pa v malo drugačnih oblikah mogoče. Dve čisto kratke vprašanji. Eno je, zelo veliko je bilo pritožb, kar se tiče tega, da ljudje v tujini so bili v strahu, da ne bodo dovolj pravočasno, torej oddali in da bodo glasovnice prišle pravočasno nazaj. Ali bi tukaj morali spremeniti roke, da se ne bomo na naslednjih volitvah isto spraševali? Ja, jaz mislim, da bi se dal marsikaj narediti dosti enostavno. Recimo, zelo se podaljša ta proces, zato ker, recimo, ta proces je lahko dosti kratek, če se volivcu v tujini pošle prazna glasovnica. Ja. Se pravi, da na njo sam unese ime liste kandidata in tako naprej. Ne? Kar se že pošilja, tistim, ko čez ocean se že pošilja. V Evropsko unijo glasovnica. Se pa čaka, zato so se leto stiskali med 8. pa 9. aprilom šele. Ti si bila namreč v tujini. Jaz sem v Avstriji takrat, ne, ampak glih zaradi tega, oprosti, ker sem prekinil, glih zaradi tega, ker so mi pol, ko sem, jaz sem isto pač pisal sem DVK-ju, pa kot državljanka vprašal, če bi mogoče lahko prestavili rok na 10., ker zelo veliko ljudi skrbi zaradi tega, ker so za volilno opravilo, da ne bojo mogli vrniti, da ne bojo prišli nazaj pravi čas in da ne bojo upoštevane, zaradi tega, ker je ker ta rok od takrat, ko so kompletirane liste, ko teče še rok za pritožbe, preden se vse skompletira, in so letos se skompletirali, če jaz pravim, 3. ali 4. aprila, šele in pol je bo tiskanje 8. pa 9. tisti vikend in potem so jih odpošiljali 10. oziroma 11. šele. In je bo nemogoče, če si preračunil pošte, ali je bo nemogoče, tudi če pošta v redu deluje. Jaz sem se pol sama odločila, da bom pač na dan volitev nesla sama glasovnico na konzulat, zato da bi preprečal vse tisti del, kjer pošta. Da bo gotovo prišla v pravem času. Vsega. Vem za ljudi, ko so šli stotine kilometrov z vlaki po državo zaradi tega, da bi oddali glasovnico, ampak tega zdaj ne moreš pričakovati. Zdaj se je sicer ugotovilo, da v bistvu ni vplivalo na rezultat. Ni vplivalo, ampak vsak državljan, ki bi želel glasovati, pa ni mogel glasovati ali pa ne bi mogel glasovati, v bistvu je to neka napaka v sistemu. Želeli ste povedati, na kak način bi lahko to elegantno rešili? Ne, mislim, da verjetno, če bi šli zelo natančno čez ta proces, bi našli take manjše tweake, ki se jih da narediti. No. Drugo, kar je, ko so tem debatirali s kolego, s profesorjem Zagorcem na faksu, ki je pač dosti več ve o volilnem pravu kot jaz, rekel, ja, mogoče se moramo tudi počas, se pravi, sistem je narejen, zgrajen na zaupanju v to, da pošte dobro delujejo. In to mogoče ni več tako. To je sicer malo žalostno, da v bistvu s tehnološkim razvojem prihajamo do tega, da je težje komunicirati, ampak mogoče to res ni tako in verjetno, če to vzajemo kot predpostavko, mi se ne moramo zanesti, da bo pošta in spravila v Avstrijo in potem iz Avstrije nazaj pravočasno, potem se ne moramo več na to zanašati.
potem je tud pač treba sistem na to, sistem temu prilagoditi. Pa tudi ne gre samo za slovensko pošto. Imaš druge pošte, ne, ne, pošto, ne, ne. To, ne seveda, na kjer pa sploh ne moreš vplivati. Mm-hmm. Za belgijsko pošto se recimo, na slovenska pošta lahko briljantno deluje, ja. Recimo. Ampak na belgijsko pošto ti nimaš vpliva. Za belgijsko pošto se recimo notorično ve, da to pošiljke, ki imajo predpis 3 do 4 dni, hodijo tudi 14 dni. Mm-hmm. In ti nimaš absolutno nobenega vpliva mm-hmm. na to, tudi če imaš denar, da plačaš hitro pošto. In to je še en problem, ko se meni zdi ključen. Nimajo vsi ljudje denarja, voliti morajo imeti pa pravico vsi. Tudi če nimajo denarja za hitro pošto, za to, da si lahko plačajo, da grejo do konzulata in tak. Pač to mora biti zagotovljeno. To je ustavna pravica, a ne? Ko ne more biti odvisna od pošte, a ne? Ja, ja, točno to je. Točno to. Zdaj, dokler pač se lahko zaneseš na njo, in absolutno ne govorim samo o slovenski, ne? Ja, zaneseš moraš na cel kup pošt, ja. V bistvu. Dokler se lahko zaneseš kolikor tok na to, v redu. Če enkrat ugotoviš, to ne funkcionira, potem te v resnici ustava sili v to, da začneš iskati nove rešitve. Kaj točno bojo, tudi jaz težko ugibam. Je pa po mojem tudi treba vzeti v zakup, da vedno več ljudi glasuje od drugot. Se pravi, da takrat, ne vem, v 90-ih, ko so se ta pravila delala, je to bila prej, ko ne izjema. Zdaj pa ni več. Ja. Zdaj imamo pa mi v bistvu res, jaz po nekih podatkih naj bi poslali ven 106 tisoč. Ja, tako. Dobro, pri 1.700.000 volilnih upravičencih je to zelo velik procent. Ja, 6,2%, ja, se zdi, da sem računal. Ja, to je... Za konec, mogoče vsak iz vajnega področja, katere stvari bi torej zdaj po volitvah, preden se formira nova vlada, ki bomo mediji absolutno gledali pod prste, tako kot vsaki drugi, opozorila družbo, javnost, državo? Kaj je tisto, kar se vam zdi recimo neke najbolj pomembne točke, ki jih morajo slišati in upoštevati? Zdaj bom jaz, čeprav je veliko teh opozoril, ampak bom se en par minut porabil za to, da govorim o čem, kar tako ali tako vem, da bo preslišano. Poslušam. ne, sej, že prej ste... Ni poslušal. že prej ste omenili, da sva se pogovarjala že pred enim letom o beguncih, o tujcih v Sloveniji. Tukaj, zakaj vem, da bo preslišano? Zato, ker v resnici od nekih strank, ki so na levem centru ali pa v nekem širokem smislu liberalne ali kakorkoli bi pač temu rekli, za katere zelo pogosto ugotovimo, da pravzaprav imajo globoko zavest o pomenu človekovih pravic in temeljnih svoboščin, je ta zavest bolj ali manj omejena pač na nas tukaj. Se pravi, jaz mislim, da v strankah, recimo, ki se zdaj pogajajo v koaliciji, je veliko zavedanja o tem, da je treba na drugačen način postaviti svobodo medijev, da je treba varovati neodvisne inštitucije in tako naprej. Zelo veliko so tudi v predvolilni kampanji govorili o tem. Mislim, da tudi pri njih, tudi če imajo neko zavest o človekovih pravicah, je ta zavest ali bistveno šibkejša ali pa praktično neobstoječa, ko govorimo o tujcih. Zlasti, ko govorimo seveda o tujcih, ki k nam prihajajo. Ne govorimo o tujcih, ki k nam prihajajo od drugot iz Evropske unije. Govorimo o ljudeh, ki prihajajo z vojnih območij, ki prihajajo, ki so druge barve, druge vere, druge kulture kot mi. Tam pa se jaz bojim, vsaj tako nam kaže zgodovina nedavna, je tega zelo malo. Zakon o tujcih, ki ga je razsulo ustavno sodišče v 10a, 10b členu, ki omogoča na nek način suspenz ustave, suspenz človekovih pravic, nek de facto, ali kako bi temu rekli, je seveda sprejela SMC-jeva koalicija. Tu ne rabiš desničarske vlade, ne rabiš konzervativne, nacionalistične, patriotske vlade, da sprejmejo tak zakon. Res je sicer, da so si vsaj nekateri od njih malo prali vest, ker so zdaj ponovno sprejeti zakon oni spodbijali pred ustavnim sodiščem, ne, stranke Kula. Ampak podobno je z žico na meji. Žica na meji je zdaj že, jaz mislim, da dokazano, da pravzaprav jemlje življenja. Žica na meji ubija, zato ker ljudje se potem utonejo v kolpi. To je vzročno, posledično, nedvomno povezan z žico. Za žico na meji ne rabiš desničarske vlade, ne rabiš konzervativne, nacionalistične, domoljubne vlade. Niti potem ne rabiš, ko jo enkrat vlada postavi, je lahko tudi naslednja vlada, levoliberalna na levi sredini, da jo ohrani. In trenutna zmagovalna stranka je rekla, da bo žico odstranila,
Ampak zakaj? Ne zato, ker bi tam umirali ljudje, tudi otroci, ne, smo videli lani. Ampak zato, ker ni učinkovita. Ampak zato, ker ni učinkovita. Noro. Tako da, zato pa jaz mislim, da bo to zdaj preslišano, ampak jaz res mislim, da se to res pravo spoštovanje človekovih pravic in temeljnih svoboščin začne tam, kjer jih kratimo tistim, ki nimajo kaj velik glasu. Ja, v domu v Postojni. Tam se začne. No, v domu v Postojni, ja. Na meji pri Ilirski ja, Bistrici. Točno to. Tam, kjer pač vidiš, da v bistvu vse to, o čemer mi pravniki govorimo, mora biti pravno sredstvo, mora biti na voljo, pa bo varuh človekovih pravic, pa bo ustavno sodišče, da vsega tega de facto najpogosteje sploh ne more priti. In zato pa mora takrat, jaz mislim, da je neka normalna civilizirana politika tukaj, da reče prav, pa potem pa je mogoče naša naloga, da tukaj vzpostavimo neko humano stanje in da zaščitimo ustavo, tudi pri ljudeh, ki tega ne bojo mogli stožiti pred sodišči. Jaz mislim, da pač, če si nekdo, ki ima na ustnicah človekove pravice in temeljne svoboščine, začni tam. Začni tam, ker vidimo pa, erozija se tudi začne tam. Ampak ta erozija hitro pride tudi do nas. Samo vi, to sem pozabila prej omeniti, vi tudi sodelujete občasno z pravno mrežo za varstvo demokracije. Ne? Se je v teh dveh letih, oziroma odkar deluje pravna mreža, pokazalo, kako je, ne, to so mi rekle ženske, te prvoborke v bistvu, ko sem imela intervju z njimi iz pravne mreže, da je pravo, je v bistvu nek branik demokracije, ampak tudi ta jes, so rekle, se lahko podre. Ne? Zdaj, za enkrat je zdržal, ampak ne povsod. Ne? In to je to, o čemer govorimo. Ne? Ponekod ne drži. Ja, jaz mislim, da pravna mreža še sploh ni imela časa za grist v to jabolko pravic beguncev, tujcev, čeprav seveda so vanje vključeni tudi ljudje, ki so pravzaprav življenje posvetili varovanju pravic teh ljudi. Ampak pravna mreža kot nek organizem, pa recimo, da je bila preveč zaposlena z drugimi stvarmi, ki so se dogajale, da bi šla v to, čeprav je zelo možno, da bo v prihodnosti šla tudi v to. Napovedujem tako rekoč kot zunanji opazovalec. Ampak hočem reči, da se je tle pokazalo, v bistvu, kako pravniki, ko stopijo skupaj, ne da bi jim bilo treba, ampak zato, ker je bilo treba, v bistvu veliko lahko naredijo. Ne, ja, jaz mislim, da zelo veliko. Zlasti se to pokaže v situacijah, kjer vidiš, da je zelo pomembno, da ne prepustiš ljudem, da so sami v neki situaciji. Zato, ker bo ena taka zelo preprosta cost-benefit analiza pri vsakem od teh ljudi ali pa pri veliki večini se nagnila v smer, da pravzaprav boljš tole, kar se mi je zdaj zgodil, požret. V tem smislu, da če ti razmišljaš, jaz sem zdaj dobil, ne vem, 100 evrov kazni ali 100 globe ali 200 evrov, za nedovoljeno zbiranje, čeprav se zavedam, da je pač to nekaj, kar mi jamči ustava in je v srcu naše demokracije, ampak če zdaj pomislim se zdaj za to pritožiti, pa pol ne plačati polovičke, pa rabo bom odvetnika in tako naprej, jaz tudi tvegam, da bom zgubil 1000 evrov, ne 200 evrov globe, ki jo moram plačati zdaj. V taki situaciji je res neprecenljivo, da v bistvu nekak pravniki stopijo skupaj in to so delali zlasti odvetniki, jasno zakonšek Dino Bauk in tako naprej, ki so ogromno pomagali ljudem pro bono, ker ko to enkrat pride do sodišč, tam se lahko sanira. Če pa nikoli ne pride do sodišč, ker vsi nekako to sprejmemo pa rečem, of, joj, pač, ne, boljš to, kot da tvegam še celo mojo plačo naslednji mesec, pa enostavno ne more, pravo ne more zavarovati teh vrednot. Anja, katera opozorila bi ti dala v javnost, državi, družbi in oblasti? Najprej bi tu sam komentiral, da pa civilna družba tudi ima meje in da si država, da si politika, pač vladajoča politika ne more dovoliti, da ji rit, če te grdo rečem, da je civilna družba skozi odnaša rit. Se pravi, to so stvari, ki morajo biti urejene na znotraj sistema, ker je za tam so zato predvidena sredstva. To je še en od onih razlogov, zakaj zaupati državi ali pa je ne zaupati, zakaj plačati davke ali pa jih ne plačati, zakaj ljudje skušajo pobegniti oziroma iskati bližnjice, zato ko imajo občutek, da ne deluje. Če se mrzi, to je super, da civilna družba deluje in hvala Bogu, da deluje in da take organizacije recimo delujejo, kot je mreža za zaščito demokracije. To pač ja, seveda, ampak ne moramo, ali pa recimo Anita Ogulin se vedno spomnimo, ne moramo na te
prostovoljce, pa prostovoljke, ko si bojo, ko pač si svoj čas dajo za to, tam pa obstaja struktura znotraj, uradniška struktura in druga struktura, ko bi lahko pomagala znotraj države, ampak pač ne funkcionira. Nobeni resni državi se ne to... more revnih otrok in ne bi smela reševati humanitarnost. Glih o tem govorim in tule državo isto. Državo imamo za to. Točno to. A veš, in ti ne moreš zaupati, če vidiš, da tam ne deluje. Če morajo pol petka za nasmeh zbirati 5 evrov zato, da bojo otroci imeli za jaz, če tako rečem direktno, ampak točno to, a ne? Da zato, ko ti dobiš kazen za nekaj, kar ti ustava dovoljuje, oziroma kar je ustavno ne samo dovoljeno, ampak omogočeno, zagarantirano, da ti to lahko, ti dobiš kazen za to, to veš, da je vpreki z zdravim razumom in da je vpreki z zakonom, pa hkrati ne boš šel, boš rajš požrl, a ne? To nekaj ni v redu. In da to, da se lahko zaneseš na civilno družbo, super, oziroma organizacije znotraj ne, super, ni pa dovolj. Država sama mora delovati, da to prepreči. Zdaj, to, če sem lahko to komentiral, drugače pa kar se tiče pa tega, kar jaz mislim, da se mora zgoditi, tole bom pa, sem pa v bistvu, če se lahko, se bom dost osko držal, bom izhajal z tega, kar sicer jaz delam. Ne. Eno od del, ko jih upravljam, je to, da sem pesnica. Jaz... bi rekla, da sta dve stvari, ko se mi zdita v bistvu za današnjo družbo ful ključni na tem preokretu, na katerem stoji, ena je vprašanje komunikacije oziroma problem komunikacije. Meni se zdi, da je nujno potrebno premisliti, pa ne samo tak, kakor mi zdaj govorimo, to treba je premisliti, ampak da je treba dejansko najti mehanizme, skozi kjere spodbuditi, naučiti, ponovno izobraziti ljudi, da bojo znali med sabo komunicirati. Zato, ko imamo zaradi tega take probleme v družbi, ko se kažejo dejansko, ko grejo celo do sovraštva, do nem prizadajanja sile ljudem. In tak. Pri tem ima ful velik za opraviti izobraževalni sistem. In tu pridemo do tega, da je pač treba izobraževalni sistem absolutno podpreti, prenoviti, urediti, tako da bo dajo rezultate na te točki, da bojo ljudje imeli nem državljansko vzgojo, če hočeš, da bojo razumeli osnovne postulate tega, kako država funkcionira, da bojo znali brati časopis, da bojo zahtevali od časopisa, da je boljši, ali pa od drugih medijev, da so boljši, da se ne bojo sprijaznili zgolj s clickbaiti, ampak bojo hoteli imeti več, da bojo hoteli imeti analizo, da bojo hoteli imeti polemiko in da bojo sposobni sami vstopati v polemiko. Zato, ker zdaj opažam ful prevečkrat, da pač enostavno obstaja nek strah, ki se pol pretopil napad. Zaradi tega, ker ljudje enostavno niso sposobni artikulirati, ne vsi, seveda ne, ampak ali pa nem spoštljivo, dostojno braniti svojega stališča z argumenti, da bi pa ti lahko branil neko svoje stališče z argumenti, mrš pa imeti štof, material za to, da lahko to počneš. In tudi material ti večinoma daje umetnost. Življenje v svetu seveda, a ne razumevanje sistemov in to, ampak tudi v veliki meri umetnost. In tu prihajam do nečesa, kar se mi zdi druga stvar, poleg komunikacije in izboljševanja komunikacije, ki je za mene problematično in to je, da tudi svet zdaj od ljudi, ko so se spopadali v predvolilnih soočenjih, do ljudi, ko so pisali komentarje, ne razume metafore. Ne razume, kaj metafora pomeni, ne razume, zakaj je metafora tam. In jo razume, nekateri od njih bolj prefrigani, pa jo razumejo izjemno selektivno. Takrat, ko jim pašejo, takrat, ko jim pa ne pašejo, pa ne. Kar smo videli neštetokrat. Nekaj k temu seveda prispeva Twitter, a ne svojo omejeno komunikacijo, ampak kot ste vi že ugotavljali tudi tu, pa drugi na drugih podcastih, je to en balonček, kjer ga je toliko pa toliko ljudi, ta ne moramo reči, da je to splošen problem zaradi tega, ni to vzrok. Ampak na splošno v družbi opažam, da metafora, da kar skos pade, ampak da ljudje res grejo iskati isto puško, isto koruzo, no. Razumeš, da ni ne, da tu govorimo, ne, in da je to, in zakaj je to za moje pojme problem? Ker je metafora nekaj, kar ti lahko razumeš, če razumeš ploskovitost, če si sposoben abstrakcije, če si sposoben logično premišljati neke stvari izven tega konteksta, da imam zdaj tole teti glaš vode na teti mizi. A ne? In da je polno, kako bi rekel človek temu. Ampak da greš od tega naprej. In poezija, pa druge umetnosti tudi, ampak jaz pač bom tule spelha vodo na svoj mlin, a ne? Kar je tak isto, ne bom dobesedno, no. Poezija daje to možnost, zato ker v tem, kak je narejena, v svoji najbolj notranji dinamiki tega, ka ona je, ontološko, počne točno to. Učite razumeti metaforo.
učite razumeti, da nekaj ne nujno pomeni tega, kar tam piše, ampak še kaj drugega. In ko ti to imaš enkrat, imaš podlago za to, da lahko tudi svet razumeš na tak način, na ful bolj ploskovit način od zgolj tega, da si svoj želodec ali pa da te neko podjetje vidi kot neko delovno silo, kot jo lahko samo izkoristi, bolj pa beko vrže. Ampak da zahtevaš za sebe splošne knjižnice, teater, film, poezijo, vso umetnost in da zahtevaš za sebe tako življenje, kjer boš lahko živo, kjer bojo vode dostopne vsem, ne pa tako v Avstriji, ko je okrog jezer vse do zagrajeno. Da lahko to zahtevaš za sebe, da imaš pravico do tega, da to zahtevaš za sebe. To je ful pomembna stvar. Zato, ko polko enkrat imaš to ploskovitost, imaš tudi samo zavest, ko se spuščaš v debato z drugimi ljudmi, da znaš argumentirati stvari in da hkrati ne rabiš biti agresiven, ker te ne rabi biti strah, ampak da si lahko spoštljiv. In sam iz take komunikacije, iz take spoštljive komunikacije lahko dobimo neka proaktivna stališča, lahko priznamo, da se motimo mogoče. Zdaj noben noče, ne upa si noben priznati, da se moti. Vsi so v enem krču, a pa večina ljudi v enem krču, ker se jim zdi, da je to nekaj slabega, če se motijo. Ne razumejo pa, da s tem, ko se motiš, da se s tem napreduješ, ko pač vidiš, da korigiraš svoje stališča. To se mi zdi ob tem, da pač se s tem, ko to delaš iz mnen, iz nekega sveta mnen, ko so lahko danes taka, jutri pa taka, uspenjaš k nekemu svetu vednosti, kar se mi zdi pa v bistvu za človekovo življenje, za človeka kot takega ključno. Teda to mogoče zveni zdaj visoko leteče, ampak je absolutno nekaj, kar je popolnoma realno in kar jaz osebno pričakujem od te države oziroma te vlade, tega sestave vlade in tistih podsistemov, da bojo to razumeli in da bojo delovali v skladu s tem, zato kot te histerije, v kateri smo zdaj živeli, ne moramo več prenesti. Mi mislim, da nismo več, da smo šli čez vse prage tega in da se to vidi od prometa do drugih sistemov, v kateri vsakodnevno živimo, da to enostavno ni več možno, da to treba umiriti pa, tako si ti prej rekel, neko življenje, mirno življenje zagotoviti ljudem, da bo imeli ono podstat, da bo lahko pol iz nje izhajali, skozi tist, kar so dobri, pa tisto delali. Draga gosta, najlepša hvala za gostovanje in za vajine misli, vajine razmisleke, to je to. Hvala lepa tudi poslušalcem in poslušalkam, gledalcem in gledalkam. To je bil zadnji volilni podcast. Zagotovo se pa še kaj slišimo in vidimo. Hvala. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala za povabilo. Hvala.